Občina Radenci tudi letos organizira Radensko poletje, v sklopu katerega bomo organizirali kar nekaj koncertov čez poletje. Začnemo že to soboto, 10. junija, s koncertom Luke Basija v Šratovcih. Nato nadaljujemo 22. junija, ko bomo izvedli občinski praznik in obenem otvoritev čistilne naprave. 23. junija koncert Jana Plestenjaka ter 24. junija koncert učiteljic. Vse to se bo dogajalo v parku. Dogajanje se bo nadaljevalo v mesecu avgustu, ko bodo nastopili razni domači in tuji glasbeniki, med drugim Goran Karan, Kolonija, Lidija Bačič, Kingstoni in Marko Škugor. Vsi koncerti se bodo odvili na novo zgrajenem amfiteatru, več o samih dogodkih pa vas bomo obveščali sproti.